Evo, prihajamo Bautku, pri Bautku. Samo pogledajte, postavljena se scena za današnji. Vidite smo, pa to je nevrijedno. Pa kje je to, pa to? Pa kje je to? Kje pa drugotko, samo pri Bautku, pa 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 pa! Pa to je nevrijedno. Sam pogledajte, te marilice svjetljeće, kako se lepo blišćio, pa to je nevrijedno. Pa kje je to? Kje pa drugotko pri Bautku? Ovdje zavesa, odor, muzika. Dva jane za svoj, ko se derze, ko se dva jane. Pri Bautku, na obisku, motorista, teško motori, dva Janeza i jedan Alfa Baudek, jedan i samec. Pa ne, opa, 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 opa. Pa se vidimo še naprej, pri Bautku. Evo ti, sobotno, večerno, popovdne, kje smo, kje pa drugot, ko pri Bautku. Včeraj obletnica. Osnovna šola Valete, če bodo Valete nisem prišel, ampak ko doležim pa se, ne? Ker tukaj bo pripada, ne? Da si sem sošolke in sošolce. Zdaj pa, poglejte. Sin in mladenič, pečeta, že drugo rundo za goste. Te sta dva motorista pošla na obisk. Fajn fanta, zanimiva. To je motorist Kveško in motorist Brez las! Motorist legenda. Ne, en je smeško, en je pleško. Ja. Skupaj svrazla med blokih predmestja. Skupaj odkrivala svet. Sam pogledajte, tale roštil, vrato vindo, carsko meso, pa to ne moreš verjeti. To me ne moreš verjeti. Danes smo imeli, marske boste še dobili, v roku 14 dni. Ampak, poglejte, kaža lepa družina, pa še prihajajo. Pa to je neverjetno, kje pa drugot. Ja, je samo na telefonu, v praki. Dajte, povohajte ta von, poglejte ta von, kako ne bodi ti. Sam poglejte, kako čvrči, kako kaža vleka. Pa to je neverjetno. Zdaj pa, da ne zdravimo atokret s atoktonim slovenskim pivom. To sem baš močer, kot je bilo strešne. Samo od. Mi je so nukce pošli, ne. Ki se tukaj ugrijenom služili, pa nukce zmanjkalo, ne. Na zdravje vsi, ki to spremljate. Pa to je neverjetno. Pa kjero, na zdravje, hopa. Poglejte fanta, kako se vrti, poglejte Jaša, kako vrti, poglejte, pa to je neverjetno. Pa moj uri, poglejte, kaže, po dvanek se razvija, pri Bautku, Bautku že dvali ni spal, kamin je ko slovenski mazulej, daj energijo za vse, telefonska švika znana, če ste imeli dobro zabavo, dober žur, prijavite se pri Bautku. Deklična, fantošna, rojstva dneva zabave, žurke, vse mogoče pri Bautku. Tudi pogreb! Vse mogoče pri Bautku. Tudi pogreb! Tako je. Telefonska številka je znana. 041-310. 006! Ena bo čez bondom, prehodi čez bonda. To je pri Bautku. Naročite se na YouTube kanal. Prtice, da naroči se, pa zvon, če vas opozori, ni še košal. Daj pa na zdravje. Daj pa kdo je jedan vidi, opa, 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 opa. Poglejte, sam poglejte. Devito, prošlo je Devito, pa to je nevrjetno. Poglejte, Devito, evo ti, Devito je prošlo, pa to je nevrjetno. To je nevrjetno. Poglejte, opa, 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 opa. Opa!
Pa se vidimo pri bavku. Okay. Bivito.